Boj za odprto senatno mesto v Michiganu se zaostruje, saj se demokratski kandidati spopadajo glede zunanje politike in financiranja kampanje. Na nedavni razpravi sta poslanka Hailey Stevens in njen nasprotnik Abdul El Sayed izpostavila ostre razlike glede vpliva milijonov dolarjev političnih donacij. Naša Samantha Cohen poroča o tem, kako ta volilna tekma izpostavlja globoke razlike znotraj raznolikega volilnega telesa v državi in po demokratski stranki kot celoti. Poglejte si. Demokratska kandidata za senat Abdul El Sayed in poslanka Hailey Stevens sta ujeta v ostrem strankarskem predizbornem boju za prosto mesto odhajajočega senatorja Garyja Petersa. Med njunim soočenjem je bila poslanka Stevensova vprašana o donacijah njeni kampanji strani AIPAC-a in ali bo ta denar določal njeno zunanjo politiko, če zmaga. Poglejte, bila sem zelo jasna, dosledna in transparentna, ter to še naprej ostajam. Želim si dolgoročnega miru, želim si rešitve dveh držav. Zelo sem ponosna, da zastopam eno največjih judovskih skupnosti v kongresnem okrožju v državi. To je skupnost, s katero sem žalovala, ob kateri sem žalovala in za katero sem se borila, da bi talce pripeljali domov. In še vedno si prizadevam, da bi dosegli dolgoročni mir. El Sayed je odgovoril, da so ogromni izdatki premišljena naložba, namenjena vplivanju na prihodnjo zakonodajo. Torej, želim samo povedati, da je razlika med nama 46 milijonov dolarjev porabe AIPAC-a. Postavili so rekord v tej kampanji, da bi pomagali izvoliti mojo nasprotnico, ker vedo, da bo zanesljivo glasovala, tako kot je glasovala že prejšnji teden. Da pošle vaše davkoplačevalske dolarje tuji vladi. To pomaga, oborožuje in podpira prav tiste ljudi, ki želijo preprečiti možnost palestinske samoodločbe. Poglejte, konec koncev je moja naloga, da skrbim za vas tukaj. Želim biti vaš ameriški senator. Želim, da se vaši davkoplačevalski dolari porabijo v Michiganu, za šole v Michiganu, za gradnjo zdravstvenega varstva v Michiganu, za gradnjo cest v Michiganu. In mislim, da je denar poslan tja za ubijanje otrok in žensk najslabša uporaba naših davkoplačevalskih dolarjev. Stevensovo podpirajo uveljavljeni demokrati, vključno z odhajajočo guvernerko Michigana Gretchen Whitmer, ki jo podpira tudi AIPAC. Nasprotno pa je El Sayed oster kritik Izraela in je svoje nasprotovanje tej državi ter ameriškemu financiranju Izraela postavil v središče svojega programa. Ker je Michigan dom največje arabsko-ameriške populacije, bi ta razprava lahko močno vplivala na volilno udeležbo na dan volitev. Ko se bliža predvolitve, bo razdeljena demokratska stranka opazovala, kako se bosta dva nasprotna pola njenih političnih kril borila za podporo stranke. To tekmovanje bi lahko postalo mikrokozmos tega, kar bomo morda videli, ko bo stranka izbirala svojega kandidata za predsedniške volitve leta 2028. Za več odzivov se zdaj odpravljamo v Michigan in pozdravljamo Alicijo Chandler, doktorsko študentko na Wayne State University. Alicija, najlepša hvala za vaš čas. Ali je to vse hujša katastrofa za demokrate v ZDA? Kot prebivalka Michigana in del judovske skupnosti, kakšne vpoglede lahko delite, ko gledate na ta dva zelo kontrastna demokratska kandidata? Najlepša hvala, da ste me povabili. Da, to obdobje je bilo med demokrati tukaj v Michiganu zelo razdvajajoče. Res mislim, da je povzročilo veliko razkola med prijatelji. Judovsko skupnost že od leta 2018 zelo dobro zastopa kongresnica Stevens, odkar je bila izvoljena. In mislim, da jo še vedno zelo podpirajo. Ampak nasplošno Abdul El Sayed ima tudi veliko podpore. Ta tekma je trenutno res povsem izenačena. In mislim, da to po ljudeh vzbuja veliko vprašanj, tako glede tega, koga želijo podpreti na predizborih, kot tudi glede tega, kaj bodo storili na splošnih volitvah, če bo na teh demokratskih predizborih 4. avgusta zmagal nekdo, ki si ga ne želijo. Ena izmed številnih napetih tem je tudi vprašanje političnih donacij. In seveda tudi vprašanje podpore Izraelu kot judinja, ki živi v tej zvezni državi. Kakšne so skrbi judovske skupnosti, ki spremlja ta politični boj? Mislim, da je veliko ljudi zaskrbljenih zaradi porabe v politiki in količine denarja, ki kroži v ameriški politiki. Dejstvo, da je AIPAC postal edini demon in ga je demoniziralo veliko ljudi, vključno z Abdulom El Sayedom, je zelo zaskrbljujoče. To odpira veliko stereotipov, ki jih poznamo, kot so Judje, ki nadzorujejo politiko ali medije, kar vodi v antisemitizem. In tudi za tiste, ki AIPAC podpirajo ali ne, ki želijo
želijo ali ne želijo zmanjšati vpliv denarja v politiki. Mislim, da ni pošteno, da je AIPAC postal edina zgodba o porabi denarja v politiki, ko pa vemo, da obstaja veliko različnih interesov, ki v politiki porabljajo ogromne vsote denarja. Kaj nam to pove, če pogledamo z vidika sveta, ki opazuje dogajanje v Združenih državah, stanje znotraj demokratske stranke, jasne razkole, jasne delitve, kot jih vidimo zdaj? Absolutno. Ko sem odraščala, sprejela sem kot dejstvo, da je vprašanje Izraela in podpore Izraelu povezovalo obe stranki. To ne drži več. Še vedno pa je veliko demokratov in veliko republikancev, ki podpirajo Izrael. Izraelska vlada, rada bi rekla, da je trenutna izraelska vlada tukaj postala zelo razdvajajoča. Premier je zelo razdvajajoč in celo kongresnica Stevens, ki je močna zagovornica Izraela, kot ste slišali, je celo poskušala se distancirati od premierja Netanjahuja v nedavni razpravi. Ker je tako razdvajajoča osebnost, ne samo za ameriške volivce na splošno, ampak tudi za ameriške Jude. No, to bo zagotovo vroča tema razprave, jasno, med volilnim procesom. Spremljali bomo. Res zapleteno. Alicia Chandler v živo iz Michigana. Najlepša hvala, da ste bili z nami. Stara sem 24 let. Vse dobro.